Vsi slovenski rokometni klubi, ki nastopajo v evropskih pokalih, so si zagotovili napredovanje v naslednji krog. Kako so prišli Mariborčani v osmino pokala Challenge, si oglejte v prvem delu športnega kompasa. Če ste spremljali prejšnje oddaje in vas zanima samo obramba, si boste zagotovo ogledali tudi današnjo, saj bo v njej prikaz obrambe pred udarcem z nogo v telo. Težava nastopov v evropskih pokalih so daljša potovanja, zaradi katerih ekipe trenirajo nekoliko manj. Mariborski rokometaši so v tretjem krogu pokala Challenge igrali v Kragujevcu in za pot porabili 9 ur. Tudi zaradi tega so na to trening pred tekmo proti Radničkemu nekoliko prilagodili. Gre predvsem za to, da po dolgotrajnem potovanju napravimo regeneracijo, da poskušamo eliminirati negativne učinke dolgega potovanja, sedenja v avtobusu. To je glavna zadeva, bom pa tudi poskušal jasno nekaj taktičnih zadev, pa tudi predvsem je pomembno to, da se adaptiramo na dvorano. Ne? Vsaka dvorana ima neke svoje posebnosti, igralci sigurno morajo malo preizkusiti dvorano in potem bo jutru pomlažje. Dvorano so spoznavali tudi z igranjem nogometa. Drugačna podloga, kot je v njihovi dvorani Tabor, je poskrbela za prve poškodbe. Zaradi zvitega gležnja Šoštarič ni mogel nadaljevati s treningom, Pučnik pa je moral paziti, da stanje ne bi poslabšal. Sicer pa so Mariborčani skoraj cel teden razmišljali, kako ukaniti zelo dobro Radničkovo obrambo. Mislim, da tudi v prvenstvu nam dela ta 3-2-1 obramba malce težav, ampak mislim, da smo se v tem tednu igrali na njihovo obrambo. Tudi v Izoli smo že pokazali, da lahko bolje igramo na takšno postavitev in jaz upam, da bomo jutri boljše speljali, kot smo to počeli prvih 50 minut v Mariboru. Tako da mislim, da nam bi to mogli prinesiti uspeh. Kragujevac ima skoraj da 150 tisoč prebivalcev. Njegov gospodarski razvoj je bil desetletja odvisen od avtomobilske industrije. V Zastavi, kjer so izdelovali avtomobile in tudi orožje, je bilo v zlatih časih zaposlenih več kot 60 tisoč ljudi. Danes tega velikana, v katerem so nazadnje izdelovali Punta, poskušajo v življenje obuditi Italijani. Skoraj da 2000 se jih je začasno preselilo na jug Srbije in sodeluje pri postavitvi nove linije. Zato je tovarna trenutno zaprta, nezaposlenost pa temu primerna. Je pa Kragujevac, ki se ponaša s prvo gimnazijo v Srbiji, pravo športno mesto. V ospredju so nogomet, košarka in odbojka, takoj za njimi pa rokomet. Ovdje je stvarno fantastično, ja sam drugu godinu ovdje, došao sam iz Crvene zvezde, bio sam 2 godine u Zvezdi, stvarno evo, svi su mislili kao i Zvezdu u Kragujevcu, međutim, meni je stvarno fantastično ovdje, klub je prošle godine bio četvrti, ove godine jurimo prva 2 mesta, znači stvarno imamo velike ambicije, život u Kragujevcu je stvarno fantastično, studentski je grad inače, znači prepun mladih ljudi, sport je živeo, fudbal je u prvoj ligi Srbije, košarka je u Jadranskoj ligi i u prvoj ligi, znači stvarno odbojkaši, šampioni, mali fudbal šampioni 3 godine za redom, stvarno pravi sportski grad, ono, uživanje je živeti. Preden so se Mariborčani iz hotela, v katerega so jih namestili gostitelji in leži v Šumarici, mirnem spominskem delu mesta, odpravili na tekmo, jih je trener z videoposnetkom še enkrat spomnil na nasprotnike. Fizioterapevtka pa je poskušala usposobiti Šoštaričev boleč gležen. Žal so bile na ogrevanju bolečine prevelike, tako da je moral mladi krilec tekmo spremljati z tribune. To je neke vrste alkemija, res ne, mi na desnem krilu nijemo nobenega specialista, razen Marija Šoštariča, ki je pravzaprav v letošnji sezoni vse tekme odigral 60 minut. Niti ne vem, če smo za tudi kakšno minuto koga dali, razen če je bil izključen na njegovo mesto in to je res povzročilo kar precej težav. Poskušali pa smo najti neke notranje rezerve, tako da smo nekako vseeno pokrpali celo zadevo, ne prikrili to stvar. V uvodnih minutah se neigranje desnega krilca ni poznalo, saj so bili Mariborčani boljši. A so domači igralci počasi le dvigovali svojo igro in s tem prebudili navijače. Ti so bili iz minute v minuto bolj zadovoljni, igralci pa samozavestnejši. A se v prvem polčasu kapital, ki so ga seboj prinesli branikovci in ki je znašal 4 zadetke, ni preveč zmanjšal, saj je v odmoru na semaforju pisalo 13-12. Rokometaši Radničkega so v prvem polčasu nadoknadili zadetek zaostanka iz mariborske tekme. Glede na to, da so morali v drugem nadoknaditi še 3, se je pričakovala izredno trda tekma, torej prav takšna, kot je bila v prvem delu. V Mariboru si je domača ekipa zagotovila 4 zadetke prednosti v zadnjih 10 minutah. To prednost so srbski rokometaši na povratni tekmi izničili nekoliko prej, 3 minute pred koncem pa prišli celo do 6 zadetkov prednosti.
S tem so se iz vloge lovilcev spremenili v vlogo lovljencev. Mislim, da je teže braniti. Iskreno, jer ekipa kao što smo mi koji smo jurili rezultat, mi nismo marili ni za što. Znači, bukvalno bacali smo se svaku loptu, svaka lopta nam je bila važna. Oni su, bukvalno u jednom tom trenutku, možda su krenuli čak i da se čuvaju od samog početka. Znači, stvarno, mi smo imali, ja mislim, veću želju, ali da li je ova ekipa Maribora uigranija od naše, mislim da je to presudilo. Eto. 3 minute pred koncem tekme so imeli igralci Radničkega 6 zadetkov prednosti. V naslednjih 2 minutah sta na mariborski strani zadela Svalina in Mirković. Odločitev o tem, kdo bo napredoval, pa je bila v rokah igralcev v rdečih dresih. V šokantnih zadnjih trenutkih tekme so Mariborčani vzdržali, njihova mreža se ni zatresla. Temu primirno je bilo njihovo veselje. Moram reći da se ovakve utakmice draže. Ovakve utakmice su bolje nego one koje dobiješ 10 razlike i sigurno bolje od onih koji izgubiš 10 razlike. Ove utakmice, zbog ovakvih utakmica se bavimo ovim sportom i to je ono što daje draž cijelom sportu. Jako smo dobro počeli i činilo se da smo uspjeli da shvatimo njihovu igru i da ih nadigramo, mada Radnički kao Radnički isto kao što nam je u Mariboru vratio, izuzetno požrtvovanom i jakom igrom i čak i na vrijeme kad smo trebali da ih prelomimo, oni se nisu dali i držali se cijelu utakmicu, pa evo čak i za jedan gol pa i da nas smagaju. To je sigurno nagrada za naše tvrdo djelo, kaj ti morate vedeti da smo, ko sam rekao, zlo, nova ekipa, ampak zelo tvrdo djelujemo na treningih i u bistvu nam bo to napredovanje dalje še dodatnega motiva, še dodatne energije, da bomo še bolj trenirali in u bistvu pokazali še boljše igre. Došli smo 2 puta na 5 razlike, međutim, ne znam da li ta naša neka brzopletost koja se ponavlja ili nedostatak sreće, stvarno, žao mi, ali utakmica je bila fantastična, ne znam, verovatno uživat će gledalci, da je iznova i oznova gledaju, nadam se. Želim svu sreću Mariboru u daljem takmičenju Challenge Cupu i daj Bože da dođu do finale i neko svoje, hvala Bogu. Mislim da je tuđi čas, da je sreća na našoj strani. Dvakrat v prvenstvu Slovenije nismo imeli sreče proti Ribnici in proti Izoli in šport je pač tako, da potrebuješ tudi srečo, kot pa pravi tudi rek, hrabre spremlja sreča. To so tekme, ki reko relativno enakovrednih nasprotnikov, kjer pač prihaja do posameznih faz igre, ko ena ali druga ekipa nekoliko bolj potegne ali pa ena ali druga ekipa malo popusti. In zdaj, kako dobro prebrodiš taka obdobja, je pravzaprav potem odločilno, ne, v končnem rezultatu. Jaz mislim, da ne glede na to, da smo imeli tudi nekatere slabše obdobja na tekmi, da smo vseeno vzdržali tako, da smo lahko končnici potem dali piko na i. Mogli sem se s soigralci pogovarjal, to je, mislim, da 3-krat težje kot igrati samo tekmo, kaj ti veš, da soigralcem ne moreš pomagati drugače kot z glasom, navijanjem in spodbujanjem, če te slišijo seveda z tribune. Upam, da se to več ne bo ponovilo, no, da hitro saniram to poškodbo in da bom lahko pomagal soigralcem. Torkov žreb je namenil Mariborčanom v osmini finala pokala Challenge Bosanski Gradačac, ekipo, ki na slovenskem ni poznana. Jako slabo, možda svega 3-4 ekipe pored Sarajevske, Bosne i Banja Luke. Možda još poznajem ovo Ljubuško što smo sa njim odigrali ovaj pripremni period. Što se tiče ostalih ekipa, stvarno nisam dosta upoznat. Mada što se tiče nekog kvaliteta lige, vidim da su da su poprilično iste sa ekipama iz Srpske lige, pošto smo igrali sad sa Napretkom, a ovaj Gradačac je u nekoj istoj ravni što se tiče nekog mesta na tabeli. V lanski sezoni smo se sicer v drugem tekmovanju pokala pokalnih zmagovalcev vrstili med 8 najboljših. Z izločitvijo bosanskega nasprotnika bomo na enakem nivoju. Podatke o ekipi v grobem seveda imamo, pomeni, da gre za eno ekipo, ki tvori spodnji del sredine bosanskega prvenstva. Zagotovo nasprotnik, ki ga ne smemo podcenjevati, sploh v gosteh, ampak v skupnem seštevku mislim, da smo močnejši in prepričan sem, da pod taktirko dr. Šibile bo ekipa v drugem delu državnega prvenstva prikazovala še boljše predstave kot do sedaj. Saj vemo, da je kar nekaj novih obrazov ekipi in v igranosti v rokometu pomemben segment. Prepričan sem, da bomo prišli ne samo do četrtfinala, morda še kak korak več v letošnjem evropskem tekmovanju.
Glede na to, da bodo s tekmovanjem v evropskih pokalih nadaljevali šele v sredini februarja, se je Gradačac, ki se bo jutri v bosanskem državnem prvenstvu pomiril z vodilno slogo, v teh dneh pomaknil v zadnje razmišljanj mariborskih rokometašev. Ti bodo jutri v dvorani Leona Štukla igrali proti velenjskemu Gorenju. Torej se ljubiteljem rokometa obeta nova poslastica, v kateri Mariborčani niso brez možnosti za presenečenje. V drugem delu oddaje bo na vrsti sedma lekcija iz samoobrambe. Videli boste, kako se lahko obranite udarcev z nogo v telo. Tehniko, katero bomo spoznali danes, je v bistvu samoobramba pred nasprotnikom, kateri vas napada z brco v telo. Tehnika se v bistvu uporablja takrat, kadar hočemo obvladati nasprotnika. V bistvu tehniko izvedemo do konca in nasprotnika obvladamo na tleh. Več ali manj se, rekel, tudi isto vi kitajski boks trenirate pa to, ne? Načeloma, vsak dan, ki nekaj trenira, niso vsi navajeni po low kickov delati, ne? Ampak recimo, da vas napade čisto, ker pač on že malo jači, ne, vas napade z brco v telo, ne, v sam ledveni del. Ne. Ja? Tukaj, ko vas napade blokada in v tem, ko je greš, narediš stop v njega, ne, tu, hop, on že tu pade, že tu je udarec, ko je padel na hrbet, če ne zna past, in tu greš pleksus, zopet, probaš v pleksus ali v brado. Tukaj smo mi njega zmeščali. Prehajamo v ta del, gremo z nogo okoli in stisnemo nogo dol. In zdaj ga imaš tukaj, ne? Ja, tu, ako delaš z njim, kar hočeš, ne? Še enkrat bomo naredila počasi. Ne tega narediti, zdaj tu iti noter. Tu je lahko brutalen udarec, ne? Zato ti raztrga ledvico. Ne? Ko greš noter, blokada, hop, tu ga vržeš, ti ga kar vržeš. Bam! Spustiš dol, a? Tu zadaj, hop, in samo naprej stisneš. Pleksus, kako ga tu zarotiraš? Tu, si jo. Hop, in greš tu dol. In zdaj stisnem k njemu, ne? Čutiš? Ja. To. Le, zdaj, tu kaj hočem delati z njim, ne? Ha? Le, še enkrat naredi, kažem. Le, napadi. Samo z nogo naredi mene. Le, hop. Ti si, kaj se mečeš? Ne boš kar tako šel, jaz bom prišel to v tebe. Hop, si jo, tukaj, bam, ne, in zdaj prije do tega, zdaj rotiram nogo, si jo, hop, stisnem in dol, proti tebi, ne, tapkaj, ne, ja. Ena varianta je ta, ko smo zdaj delala, ne, ko on pride noter, ne, hop, tu, prije do tega, ne. Zdaj ga pa ne rotiraš, ampak samo spremeniš tukaj zvod in greš tu, ali greš pa dol, pa tu. In tu isto, čutiš, ne? Gre gležno dio. Tehniko, katero smo izvali, seveda ni preprosta, ker je kar nekaj elementov vključeno v njo in tukaj mora biti človek, kateri izvaja to samoobrambo, izkušen
vedeti mora, kam stopiti, kdaj narediti ta met, kako ga izvesti met, da v bistvu preusmeri zopet pozornost napadalca na izven napada in da v bistvu ga pol na tleh lahko obvladamo. Napake, ki se tu pojavljajo, je že v bistvu sam prehod v met na tla, potem bom rekel sama blokada od brce, tudi takrat se je treba zaščititi. Če brca gre slučajno skozi, te zadane v ledvico, je v bistvu lahko stvar tudi končana, če je nasprotnik močnejši. Ob reportaži iz Anglije bo v naslednjem športnem kompasu naš gost, njihov športni direktor Zlatko Zahovič. Predstavili vam bomo Matica Samasturja, ki se podaja med profesionalne boksarje, oddajo pa bomo zaključili z novo samoobrambno vajo. Nasvidenje, do petka!